Cukr mi je padel. Oh! Zdaj mi je pa dejansko cukr padel. Holy shit, to bo sladko. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Odpravljamo se v trgovino kupit Liamu čevlje. Sobotni vlog, gremo. Ha! Ko sem jaz pikolino čist vedno tako kosmat, ko vlogiram, Sanja? Jaz sem čist vedno kosmat, kje da vlogiram. Hočem zgledati bolj starejši, da me bojo ljudi bolj resno jemali. Tako? Včasih se poslavljamo od naše smrečke, taka lepa je bila. O moj bog. Prav pogrešal te bom. Prazniki so minili, vse je minilo, veselje, lušno. Zavoša pa bolj lušno, ko prije poletje. Upam, da bo čim prej poletje. Ko bo toplo zunaj. Pa se bomo igrali na sončku. Zdaj je res tako. Brezvezno vreme, da ni za nikamor. Če ima se ena matra, ima zelo. Čakaj. Oblačita in se matrata. Tak, štoj. Štoj, drugače, streljam. Tak, evo. Te pa se hitro oblekata, pa gremo, Liamu, iskat suhe, gremo, ne? Či, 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 či. Nove copate rabim. No, oziroma ne suhe, copate rabim, da bo lahko hodil po hiši, ker je one prerasto. Si jih tako zglancal pa zdrajsal tu po podi, da je kuj čarn pot ratal. Te pa se zicnimo v avto, pa odpeketamo, jel Liam? Kako si cijeli rumeni, taki lepi fanci. Taki lepi rumeni fanci. Evo, smo prišli trgovinično, ne? Kaj si prišel iskat? Suhece. Tata obavijo nova kola. Nova kola za noge. Neke šuhece, da hodi, ja, to je neke bosa noga, to bi naj bilo neko ortopedsko, tako saj mami pravi, da diha čopatek, pa te bo imel malo za nekaj, kaki mesec bo imel spet to te šuhece, bo tako imel spet. Jel, ti pridno rasteš, ker papcaš, pa se rediš, gremo se zdaj v trgovino kupit se nekaj. Za pit pikolino, mi vsaki den nekaj hodimo, kar nismo že včeraj bili v trgovini, pa jest pa pit kupili, ali prečeš nam? Ja se veš, kak pri nas ne gre. Kar hitro zgine. Žeremo pa pijemo, ko. Takle, še pa nisem bil, Liama, da spi. On je tako zaspal, Sanja, da se spoh ne razbudi. Bilo je dobesedno nazaj zaspal. Bogi. Ovo je bi lahko delal jogo. Rikverc na vse. Da je Liam, ne morem tako nesti. Dobesedno vmrje. Zdaj pa tako lepoče slijed, ko sem ga šuhemo tudi pobral. Zdaj pa ni tako pančka. Kdo se je zbudil? Kdo se je zbudil, sem pa šuhe dala, ne? Kaj bujala bova? Kaj ne? Ne boš put? To se včasih zgodi, ko se zbudi tečni. Evo, vidiš, kak gre nama. Kaki šmekerski copati, ha? Za pohiši. Dosti dobri so zdaj, da lahko ti jih spet hodiš, ker oni so ga žulili malo. Jel? Zdaj pa idi mami. To je tako toplo. Stopi. Stani. Hitro ita igrat. Ena, hitro dva. Vse gremo nazaj. Sedežne še pa kuj nismo dobla. Zdaj bo počasi. 15 dni še verjetno, 14-15 dni tu neki še pa bomo dobili sedežno. Te bomo pa se tako valali tu gor pa gledali televizijo. Zakaj televizija zagošena? Ker se igramo pa je na nabi. Ok, gremo se igrat. Gremo se igrat, Liam. Igrat! Da vam nekaj povem, kaj bom zdaj jaz naredil. Poglejte televizijo, ne gledati igrač, ker tu pač je Liam je razmeta se. Okoli tote televizije bom zdaj jaz naredil tote lučke, ne? Ja! Tote lučke so pač tiste lučke, ko so tamle v kuhni, ne? Spreminjajo barve na pilot. Naročil sem jih v bistvu na AliExpressu, so zelo poceni. Mislim, da 15 metrov sem jih naročil, mislim, da 3 take pakle. Vam povemo na finto. 2 meseca je rok ne na AliExpressu, da dobiš tote lučke. Meni tote lučke niso prišle 3 mesece. Domov plačal sem za njih 20 evrov. Ampak, ker jih nisem dobil v roku, ne, dostave, je bil nakup zaključen, sem jaz naredil prijavo. Prijavo sem AliExpressu, da pač nisem luč kdo bo, da hočem denar nazaj. In oni so meni odobrili prijavo in sem dobil dejansko denar nazaj. Čez slabe 3 dni, 4 dni, pa dobim lučke po pošti.
Pa na Artuji. O, šem, ome. Pa na Artuji, ja. No, v glavnem. Lučke so bile zastojn, tak da če jih uničim. Zastojn so bile. O, evo, to si pa dejansko lijam, a špegle. Lijam, lej. Lej. O, ti si ta pravi. Ta pravi. A ti bo pa zašel rihtat. Kaj pa ti ustvarjaš? Ja, lučke lepim, ne tako, kot sem rekel. Ko imaš sestavljanke, pa brez sestavljank. Kako boš te kaj sestavo? Ha? Jogico imaš? Hitro vrži jogico. Hitro vrži. O, pa ne sebi na glavo. Še vrži. O, kak pa si ti veliki, veliki? Kak si veliki, veliki? Ha? Hitro vstani. Lijam. Aha. Kje ima avto kolesa? Kje ima kolice? Brum, ja, kje ima kolice? Avto? Trenutek resnice, samo če ne je bilo tukaj, ljudi zraž bilo lepši. Trenutek resnice. Pa! Ole! Lučke, evo, tu imam pilota, spreminjamo barve. Hake, čemo. Takle, mečeno na eni kuhni, takle. Mečeno na eni kuhni, upu. Mojster Kiki zrihta vse. Kak vam je všeč? Hitro povejte. Hitro povejte, kak vam je všeč. Kaj pa Lijam? Lijamu pa ni všeč, ti je všeč? Jezus, ti si taka trma. Zdaj vam bom pa pokazal, kak se naredi kuhenčka. Zluštalo se nama je sanje, te pa se nama ne da vun it nekje na trg, ampak... Vsega tako verjetno ne kuhajo, več na trgi. Zunaj v mista, kuhenčka. Doma si ima sama skuhala. Odpreš neko vino, belo. Jaz smo si pač to tega kupila. Gdje malo zliješ v ponvo, koliko ga pač čez kuhat. Daš neka vinčeka notri. Moraš ga cukrat. Tak da, cukr, kje je cukr? Zdaj da damo malo cukra, da je bolj sladko. Ups. Cukr mi je padel. Zdaj mi je pa dejansko cukr padel. Holy shit. To bo sladko. Če se ti cukr sipa, ni to nič hudiga, ker pač mi imamo radi zelo sladko. Jel, Sanja? Dajmo zavreti, pa malo pomešaš, da se cukr stali, da začne vret, pa stališ cukr, ne? Dodaš še čist mičken od cimeta, da ima bolj kusma po njom, njom, njom. Pa še dodaš enih par klinčkov, ne? To so, oh, shit, ok, vredje. Pa to vse skup premešaš, ne, Sančo? Pa prije zelo dobri kuhanček, on. Voila, dejansko to je vsa umetnost. Odla sem, da bi prišel sem, pa nimo dopetem. Jaz pa. Kaj pa ti delaš? Zakaj tu cet notri v kopalnici? Ja, mora ga danes. Ko si pa pucala s cetom? Cet sem odklanila od volno posodo za kumje prekasnjevo, tuširala. A ja, okej. Gremo, Lijam. Gremo, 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 gremo. Ja, kak ti greš? Kak ti greš? Ja. Mama. Kaj? Kuhančka smo naredili. Zdaj vam pa povem eno finto. Kdo bi rad na giveawayu sodeloval? Zopet imamo za vas giveaway, ampak tokrat vam bom povedal, kaj vsebuje toti giveaway. Oziroma darilo. Odspet od Kiki Familyja. Darilo, ki ga bomo podarili, je naša nova majica. Merch, ali kak bi rekli. Hudika. Hudi. Unikat Kiki Family, take ne bomo izdelali več, ker pač bo unikat giveaway, posebno od Kiki Familyja. Lahko vam se ga podpišemo. Posebej damo tisk naših podpisov gor. V glavnem logo. Logo Kiki Familyja bo malo bolj drugačen, novejši. Ampak tota majica bo samo ena. Ena in edina, unikatna. Zato pa, če hočete sodelovati v totem giveawayu, če hočete imeti toto majico unikatno, vse, kaj moraš narediti je, da deliš video, pa komentiraš, da si delil video. In potem bomo pa mi izbrali en komentar, pa bomo vam podelili toto majico, oziroma hudi. Unikatni bo, z našim podpisom, pa z našim logotom. Če želiš imeti, share, pa napiši, da si share-al. Točno toti video. Točno toti video. Toti video je bil kar tak random, ali kak bi rekel, naključen. Deli iz našega vsakdanjega dneva, iz vsakdanjega življenja. Če še želite več takih videov, mi kar pišite. Pišite spodaj pod komentarje, lajkajte, pa bomo postali vsaki dan. Zato pa naročite se na naš kanal, če še niste, ne vem, kaj spoh delaš tu. Lajkaj, komentiraj, naroči se in vidimo se v naslednjem vlogi. Ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald.
took me forever to find you. 'Cause when it's all over,